V imenu sklada Krkinih nagrad je odlikovanje prevzel Jože Colarič, predsednik uprave in generalni direktor Krke. Krkine nagrade so že pol stoletja simbol znanja in napredka, ter ponazarjajo razvoj in identiteto Krke ter njeno usmerjenost k napredku. Prvi mož Krke v zahvalnem nagovoru izpostavil, da tako kot podjetje se tudi Krkine nagrade spreminjajo, nadgrajujejo in vsebinsko prilagajajo družbenemu razvoju. Pomembno prispevajo k usmerjenju mladih v raziskovanje in jih spodbujajo k razvijanju raziskovalnih veščin, kritičnemu razmišljanju, zavzetemu učenju, timskemu delu in nenazadnje tudi podjetnosti. Doslej je bilo podeljenih 2011 Krkinih nagrad, ki so tudi pripomogle, da danes v novomeškem farmacevtu delajo strokovni ljudje, ki se ne bojijo novih izzivov. Krka bo vedno podpirala razvoj, ambiciozne mlade in s tem bomo skupaj dosegli še boljše rezultate. Teh pa ne bi bilo brez posluha in tesnega sodelovanja z univerzami in mentori, ki so mladim znanstvenikom v neprecenljivo pomoč. Tako so štirje posamezniki, akademik Branko Stanovnik, doktorica Julijana Kristel, doktor Janez Plavec in doktor Miha Japelj prijeli zahvale za dolgoletno mentorsko delo in podporo Krkinim nagradam. To je pomembno za mentorja, da lahko študentu, torej ki je dober, poskrbi neko priznanje. Se mi zdi, da nobena firma ni to pokazala, eno samozavest, pa eno ljubezen do svoje firme, mi pa še do novega mesta. Odslej je za novo misel bogatejša tudi Krkina deklica z rastočo knjigo. Misel Krkina rast temelji na znanju in predanem delu krkašev je letos prispeval prvi mož Krke Jože Colarič.